Tretja točka je sedaj imenovanje članov nadzornega odbora občine Vrhnika. Zopet prosim gospoda Mirka Antolača, predsednika mandatne komisije, prosim. Hvala za besedo. Komisija za mandatno vprašanje in imenovanje je na svoji seji 17.1. odprla pravočasno prispele vloge za članstvo v nadzornem odboru občine Vrhnika in ugotovila, da je do roka prispelo 6 popolnih vlog. Skladno s 44. členom statuta občine Vrhnika in 103. členom poslovnika občinskega sveta občine Vrhnika se glasuje o 6 kandidatih in imenuje največ 5 kandidatov, za katere bo glasovala večina prisotnih članov sveta. Komisija za mandatno vprašanje predlaga, da se opravi glasovanje o prispelih o kandidatih, ki so 6 kandidati, ki so prispeli na naslov in so seveda pravočasno prispeli in tudi so vloge imeli popolne. Okay, hvala lepa. Glede na to, da je prispelo več predlogov, kot je samih članov v nadzornem odboru, se bo izvedlo tajno glasovanje. Pred imenovanjem komisije, ki bo vodila to tajno glasovanje, podpiram prijavo na vprašanje in razpravo in prosim za prijavo. Zaključujem. Gospa Irena Oblak. Ne morem, da ne bi tega povedala, čeprav zgledam sem jaz govorila. Predlagam, da predsednik komisije, gospod Antolović, predstavi posamezne kandidate oziroma vsaj nekaj besed pove o vsakem kandidatu. Da izmed 6 kandidatov, ki jih ne poznamo in za katere imamo samo podatek o imenu, priimku in naslovu, izberemo 5, je več kot neodgovorno, saj jaz tako mislim. Sama poznam 2 kandidata, za 2 lahko samo po priimku sklepam, da sta verjetno sorodstveno povezana s članoma občinskega sveta, ker imate isti priimek, o 2 ne vem pa čisto nič. Kako naj na podlagi povedanega odgovorno opravljam funkcijo in v nadzorni odbor izvolim ali člane, ki bojo, ne vem, kompetentno opravljali delo, za katerega jih bomo danes imenovali. Samo toliko, hvala. Hvala lepa. Glede na poslovnik je, ko bi rekel, so zahteve za člana nadzornega sveta, bo rekel, dokaj skope, torej je zahtevana samo ustrezna izobrazba. Druge zdaj pa mislim, da niti niso izkušnje. Pa izkušnje. KMVI je pregledal te zadeve in, kakor vem, so ugotovili, da so pač vsi ustrezali glede izobrazbeno in pa na glede na izkušnje. Tako da so sprejeli soglasni sklep, ne vem, se sprejeli. Tako da pa lahko predajem besedo predsedniku. Jaz lahko samo dodam to, da smo člani komisije pregledali prispele vloge in ugotavljali njihovo popolnost, se pravi izpolnjevanje zahtev, ki so bile tudi objavljene pri objavi za prijave. Kar se pa tiče tega, jaz nisem šel googlat in nisem niti zato zadolžen, da bi jaz zdaj tle razlagal o ljudeh, o katerih bi se lahko tudi sami pozanimali, saj so vsi podatki gor, oziroma imena, priimki pa naslovi. Če bi se lahko iz tega, drugače pa kar se pa tiče tudi nekega družinskega ali pa sorodstvenega razmerja, tukaj ni nobenih omejitev, to smo tudi preverjali. Hvala. Če dovolite, člani so pa mogli, kakor se jaz spomnim tistega obrazca, ki je bil objavljen na spletni strani, v kratkih stavkih povedati, kaj so delali ali kaj so njihove izkušnje. Samo toliko. To pa mislim, da ne bi smela biti skrivnost, ali pač? Ne, ni skrivnost. Ni pa do same seje prišlo na občino Bena, ko bi rekel, prošnja za ko bi rekel, te opise in nekako, mislim, nisem videl, da je taka, ko bi rekel, želja, da želite tudi člani sveta to videti, ker KMVI je soglasno sprejel ta sklep in ni bilo nekakršnih zadržkov. Če bi sprejel 5, ne bi bilo 9, kjer so zbrali.
KMV ne more delati izbora, KMV samo izbira, če izpolnjuje pogoje. Tako, in daje naprej. In si izpolnjuje pogoje. Na sami komisiji sem predlagala, da pri vsakem imenu se sam pove, ne vem, zdaj se bom zmislila, magistra turizma, ne vem, 3 leta v računovodstvu, 2 leti, ne vem, v nadzornem svetu, ne vem česa, ni problem. Ampak smo rekli, da bomo pri vsakem vsaj 3-4 stvari povedali to, da ljudje dobijo občutek, ampak kdrač je res komal. Vem, da sem rekla, zagotov, pač ni v menem zapisniku, ampak... Jaz mislim, da glede na to, da so preverjali KMVI samo korektnost prijav, mi pa dejansko tukaj izberemo teh 5 članov nadzornega odbora, mislim, da bi bilo smiselno, da bi vsaj te prijavne obrazce, s katerimi so se prijavili, da bi jih tudi mi, člani sveta, lahko videli pred glasovanjem. Zdaj gledam to, da, ko bi rekel, to ni bila praksa, lahko pa to točko pač prekinem, to točko jim bomo nadaljali kasneje, vmes bo se bo pač skopirali te njihove liste. Gledam to, da so gor osebni podatki na določeni, ni javno, ne, ker so. Tako da bi... To ni javno objavljeno. Ne, to ni javno objavljeno, to je samo gradijo za vas kot svetnike. In bi lahko predlagam, bom to točko zdaj prekinil, bi prosil, da grejo pač skopirati, da na kratko preberete, ker v kratkih stavkih so dejansko predstavljeni, niso takšne zahteve, kot kar nadzorni odbor komunale, in pa potem verjamem, da so ste lažje odločili. Tako, pol to točko zdaj prekinjam.